Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Svobodni, pluralni in neodvisni mediji so temeljna sestavina demokratične družbe. Mediji, ki tega niso sposobni, namreč biti svobodni, pluralni in neodvisni, so le bedne karikature oziroma kreature. Vi pa gledate 123. oddajo tretje sezone Faktor na TV3, Resnica boli, komentari še bolj in Smrt sovražnemu govoru, Svoboda narodu. Danes bomo za vas komentirali, kdo protestira, so protesti proti vladi upravičeni in kdo pravzaprav protestira. Kljub strogim omejitvam gibanja se vrstijo protesti proti vladi. Kdo in zakaj protestira, nam bosta pomagala razvozljati naša stalna komentatorja, Lucija Šikovec Ušaj in magister Roman Vodeb. Dobrodošla. Lep pozdrav. Lucija, ne vem, če si ujela, kateri trije kolesarjo tule na temle pozivu na protest? Ta prvi kolesar je Janez Janša. Ja, ostalo pa priznam, da nisem. Ta drugi je notranji minister Aleš Hojs, ta tretji je pa noš verjela najin današnji sogovornik Roman Vodeb. A ne. Zdaj me pa zanima, Lucija, če ti veš, kako se je Roman tle znašel v tej družbi. Ne, ne bi vedla. Ne bi vedla, bom povedal. Roman, kako si dosegel, to jaz ti čestitam. Ne, Janša, Hojs, pa ti, to ni mala stvar. A je že minister on, ali kako? Ja, ne vem, zgleda, ne. Pa bicikliraj, zdaj ne vem, a jo podiš ali jo loviš? Daj nama povej, Lucijo pa še gledalkom pa gledalcem. No, lahko jaz povem, da jaz res vsak dan vozim kaj gor proti Mrzlici na 1000 metrov. Tudi za enih 30 usponov imam v zadnjih dveh mesecih. Sam tam, Janši, pa Hojsa ne srečuješ. Že v redu. Jaz se terapiram oziroma eno mentalno trdnost. Tole pa ne vem, kak sadizm je, pa tole, ker tole se mi zdi, da je proti meni obrnjen. Ne? Ker jaz, Janši, pa Hojsa še v živo nikoli videl nisem. Nobene korespondence. Loviš jih, ne? On jih lovi mogoče. Ja, ampak, glej, jaz sem levičar, ne, tele dva sta pa bolj desničara, oziroma bom rekel, zanimivo je, ne, Lucija, Roman, zanimivo je, ne, ker pač Janša, ok, vemo, predsednik vlade, Hojs tudi notranji minister, dosti eksponiran tudi v tej vladi, ampak kako zdaj, Roman, res mi nekot ne paše, no, v to družbo, ne pašeš mi zraven, Roman. Ja, lej, kva si naredil tazga, da so te dali kar na plakat, lej, oziroma na poziv za povedal, protest? Jaz imam razsodno moč in odobravam te ukrepe in to vlado podpiram. Pa ne zato, ker bi bil fan kaj desnih, ampak zato, ker je v tem trenutku moralno prav, da se nek modr človek opredeli za neko vlado, ki moramo biti lojalni. Ker nas rešuje. Rešuje ta narod, trpeč, prestrašen. In zdaj, če ne bomo poslušali svoje vlade, ja koga pa bomo? Disidente, tudi one anarhiste. Mi moramo biti lojalni tistemu, ki nas, to našo družino, ki je država, vodi v svetlo prihodnost, oziroma v svetlejšo, ven iz krize. Take krize mi še nismo imeli. In prav je, moralno prav je, da se mi odločamo, da delamo nekaj politično lojalno do naše politične opcije in smo a priorno proti vladi, ampak smo na strani razuma, moralne razsodnosti. Ker konc koncu to ni ravno desna vlada, ne, to je desno-sredinska vlada, v kateri je Počivalšek Pivčeva. Ne. In zdaj jaz ne vem, koliko mora človek biti, bi rekel, kontaminiran svojo levo politično opredelitvijo, da ni lojalni vladi, ki se muči in proba temu narodu zagotoviti zdravje, se bori, da nam zdravstveni sistem ne kolabira, ker ni bilo opreme, ne? Zdaj smo ven iz te hude krize, ampak neka lojalnost osnovni vladi je pa zdravorazumska. In ker sem jaz kot levičar izredno moteč v tem kontekstu, sem na tem plakatu. Drugač pa jaz nimam veze z nobeno desno politično stranko. Ja, zelo tija, zdaj sem jim nekako se nam počas dozdeva, zakaj so dali Romana gor na plakat. A? Torej, kar se tiče tega, jaz sem, mi smo zmagali na volitvah, ne, takrat. Točno, ti si še zmagala, ja. Jaz sem še zmagala, tako da seveda. Tudi v svojemu kraju, ne, ali kako? Ja, tudi seveda. Tudi osebno si zmagala. Ja, evo, čestitam, in to v tistem rdečem kraju. In kar se tega tiče, se mi zdi edino pravilno, da je vlado sestavil Janez Janša. Razumem pa tudi njegove te sostrankarske prvake, da niso šli z njim v koalicijo, ker se mi zdi, da dobesedno resnično ne morejo biti uspešni
poleg njega. Namreč v to, to borbo... misliš takrat ta prvič, ne? Ta prvič, ali pa tudi zdaj le pazi. To borbo, ja. Ki, o kateri govori Roman, ne? V to borbo Janez Janša ne posega. Ne? On nam ni rešil življenj in on ni rešil Slovenije in on ni rešil slovenskega naroda. In ne vem, imel je en govor na televiziji, ki ne bi ga prekinali. Takrat jaz sem imela pač tist kanal, kjer, na katerem ga niso prekinali. Ampak moram reči, da se tukaj vsi drugi bistveno bolj angažirajo kot on sam in se drži pri strani. Zakaj? Zato, ker je izhod iz tega dost nesiguren. Pravzaprav kriza, o kateri govori Roman, je nastala zaradi ukrepov, protikoronskih ukrepov, ki smo jih sprejeli. Ali so bili zdaj to upravičeni ali ne, ali je ta korona resnično tak ali ne. Tukaj je nešteto teorij. Če se spustiš na Google, se ti lahko kar malo zmeša. Ne? Zdravniki nekateri celo dvomijo v to, ne glede na to, da so v bolnicah, ne verjamejo v smrtnost tega virusa, vsekakor pa v visoko nalezljivost, to pa ja. Tako da, lej, ok, Roman... ampak dajmo to, Lucija, se prečujem, dajmo probati to zdaj razčistiti, da vidimo. No, Roman, se ti strinjaš, da Janša ni kapo di banda, ker mi smo pač, jaz tudi bi rekel, ne. Da je Janša ta glavn tisko pač ja, večje poteze, ali ne? Lej, zdaj tale barka ali pa avion, jaz sem zanjče ja. En video posnel, da sem rekel, kapitan, pilot je dol skočil s padalom, Šarec in zdaj se pa ubite. Ne? In je na to glavno mesto šel Janša, hvala, da je šel in njegovi ukrepi, njegova vlada je bistveno bolj usposobljena, kot je bila tista Šarčeva. Sigurno. Ja, ampak zdaj reč, da ni Janša glavni krivec, oziroma, da ima glavne zasluge, če je pilot tega letala. Kam letalo gre? Kire ukrepe imamo? Kiro stroko bomo poslušali? To je vendarle odločitev šefa vlade, ne? Se pravi, mandatarja predsednika. In tukaj jaz vidim Janšo kot ključnega dobrotnika, ki je to državo skalibriral v eno smer, da imamo zdaj, ne vem, 90 mrtvih samo, toliko pa toliko okuženih, da nimamo 90 tisoč okuženih, pa ne vem, 9 tisoč mrtvih. To nekdo ima zasluge in ponovati je to poglavar. Čaki, jaz ne vem, da bi bil kdo drug. Na Hrvaškem imajo tretjino mrtvih, kot jih imamo mi v Sloveniji, pa ni Janeza ja, Janše. Ja, sam nimo no? Lombardijo 200 kilometrov stran. Poslušaj, v cela Primorska nima enega okuženega. Novogoriška bolnišnica, Šempetrska bolnišnica ni sprejela enega pacijenta s koronavirusom. Bodmo realni, koronavirus se je razširil tam, kjer so migranti. To je ob meji, ob južni meji proti Mađarski in proti Avstriji. Če gledaš, kjer je njihova pot čez Gorjance do Novega mesta, do Otoca, jaz imam brata na Otocu, pravi vsako noč gre za avtobus in gre mimo naše hiše. Ne razumem tega virusa, se ne bomo to spuščala, ampak Janša je naredil modro potezo, jaz to mu lahko čestitam. Na novinarske konference vozijo ljudi, ki Bog ne razume zakaj, ali bi vozili zdravnike, da bi razlagali ljudem, ali bi neke, ampak na novinarskih konferencah oziroma teh tiskovkah, ki jih vodi kot konferencije, v bistvu Jelko Kacin, nastopajo tam jaz sem videla dve deklici, kot tiste dve stevardesi, ki so bile včasih v... A je to po tvoje razlog za proteste, Lucija? To, ne, razlog za proteste je pa itak brez veze, a ne? Uh-huh. Mislim, te ljudje so, moramo se zavedati, to so bile nevladne organizacije, ki se bojijo, pokazali, ki se bojijo tisti, ki brez razloga, ja. Čist brez razloga se bojijo, da bi izgubili denar. Jaz sem pogledala malo po RR.si, sem videla, da dobivajo vsi še kar lepo aprila zelo velike zneske. Dogovore, na osnovi katerih dobivajo te zneske, mi ne poznamo. Ne vem, če je kdo od nas videl kakšno pogodbo, kakšen dogovor, kaj nam nudi, recimo ohranimo, kaj... Danes je nov dan. Kaj nam nudi yeah. Društvo danes je nov dan? No, lej, mene tole bolj zanima, kje bomo pa jutri spali, a veš, ker to, da ja, no, danes to pa, dan živemo. To, pa na, to nas pa lahko zanima, če bojo vsi tek danes je nov dan dobili denar, ne? Ampak misliš, da to niso že pogodbe, ki so bile že prej sklenjene, pa jih zdaj ta nova vlada sam spoštuje, ali kako? V zakonu je, v obligacijskem zakoniku uh-huh. Obstaja klauzula, ki se reče spremenjene okoliščine, torej rebus sic stantibus, kjer ti lahko pogodbo zaradi spremenjenih razmer, a ne, uh-huh. Do katerih je prišlo naknadno razdreš.
In da nihče mi ne bo rekel, toliko in toliko, dva meseca ljudje ne delajo, so zaprti in po mojem gremo v katastrofalno finančno krizo, ki jo bomo plačevali še 20, jaz tri, mogoče ne 30 več let. Roman, ampak... a zdaj vlada, Janševa vlada plačuje te, ki proti njej protestirajo ali kako? Tole Lucija se mi zdi zastavila malo drugače, kot si jaz predstavljam. Ja, oziroma, zato zdaj tebe sprašujem, kako si ti predstavljaš. Ne? Jaz bom rekel, nekdo je šef ene države. Nismo, ali pa nočemo biti banana republiko, en mora imeti vajeti v roki. Ne? In se mi zdi, da Janša to, te vajeti ima, če tudi da pol Počivalšku, pa zdravstvenemu ministru, pa Hojsu, pa tako naprej. Ampak bistvo te vlade je, da je upoštevala stroko, uradno stroko in zastavila rigorozne ukrepe. Na tej točki mi tej vladi lahko čestitamo in aplaudiramo. Ne, te ukrepi so povzročili to, da imamo znosno krizo oziroma da smo zamejili, omejili širjenje koronavirusa. In tukaj nekdo ima te zasluge. Ne, in če ne bi bil predsednik vlade tako breko dosleden in dajal stroki vajeti v roke, podpisal sklepe, ki jih stroka sprejme, potem bi mi lahko fejt zavozili. Tako imamo pa obvladljivo situacijo in na tej točki, pa nisem ljubitelj Janše, mu lahko ploskam. Dam glavo dol in rečem, dobro se je znajdu kot predsednik vlade. Poglej, Roman, stroka se lahko vada strinjava, da je tudi Šarc poslušal stroko. Bil je Nacionalni inštitut za javno zdravje, a ne, in tudi on je poslušal njih. Njemu so govorili zgodbo, da to ni vse skrbnaš, to je gripa, trikrat bomo kihnali in smo zdravi. Torej, on je poslušal drugo stroko in tudi nekaj moramo vedeti. Ta stroka je več vrst, ne? Ne, stroka je prišla kasneje, ko se je to ne. Že po svetu začel mnogo več bolj razvijati in vedno več informacij je bilo o tem, da se ta virus širi. Lej, oba dva sva verjetno, jaz se strinjam, da je on šef vlade, jaz tudi verjamem, da so mu lojalni, oziroma tako bom rekla, bolj obugljivi, a ne, kot lojalni, in da nekdo more voditi vlado. Tukaj nesporno v to se jaz tavo tlele strinjam, ampak katero stroko naj posluša človek, ki je obramboslovc? Medicinsko. Se upravičujem, Lucija, imam en strokovn predlog, gremo si zdaj vzeti en krajši predah. Se vrnemo po oglasih gledalke in gledalci, ko nadaljujemo z debato, kdo protestira in ali so protesti proti vladi Janeza Janše upravičeni. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami ste še vedno Lucija Šikovec Ušaj in Roman Vodeb. Pogovarjamo pa se o tem, kdo protestira proti vladi Janeza Janše in ali imajo protestniki pravico protestirati. Roman, zdaj te jutri, danes je nov dan in kje bom jutri spal? A oni imajo pravico protestirati in če nimajo pravice, ali nimajo pravice zato, ker je epidemija, ali zato, ker je Janša na oblasti, ali zaradi česa tretjega? Eto, prvo naredil rahel uvod, pa mi rekel takole, ne? Okay. Janša je poslušal uradno stroko, tisto stroko, ki je bila strokovna tudi v Lombardiji, pa v Španiji, pa vse povsod po srednji Evropi ali pa po svetu. Ne? Poslušati uradno stroko se spodobi, če si predsednik vlade. In to je Janša naredil. In v objemu načela ugodja ne, se pa, se pravi, čovjek bi red uživo. Korona kriza je pa karanteno prinesla v tem paketu, ampak po diktatu medicinske stroke, ne po diktatu Janše. In ti disidenti, ti kolesari, protestniki, misleč, da se suvajo vlado Janeza Janše, to manifestno delajo, ne? Ampak oni so resnic proti medicinski stroki, o kateri pojma nimajo. To so laiki, to so, jaz jim rečem, ovce ali pa zombiji. To so subjekti, se reče v psihoanalizi. Subjekt je pa slepec, ker ne ve, da ga obvladuje nezavedno. Slep je za resnico o sebi. In te zombiji tam protestirajo, se suvajo desno vlado. To je zadnje, kar si Slovenija v tem trenutku lahko privošči. Mi moramo te prvo na zeleno vejo splezati, ne, barka mora sploviti in ko bomo enkrat ne več v viharju, ampak v mirnih vodah, ko bojo ti
post-korona ukrepi, ne, ko bomo tenko piskali, ko bojo doležacije, ko ne bomo mogli plačevati položnic, ko bomo lačni, takrat pa naj stavka protestirajo. Ne? Takrat ne bo več teh... Ampak ne bo takrat že prepozno, Roman. Ne, takrat če bo čas. Lačni, zdaj pa mi vlade, ki se matra, da, to, da ta barka splavi, to je pa nemoralno jo zdaj sesuvati. To je elegantno, to delajo jokeri, to so pritegnjeni ljudje. Modri ljudje v tem trenutku ne stavkajo, ne protestirajo, ne kolesarijo. Protestirajo pa zaradi nekih nezavednih vsebin, ki ima stično točko brez do Janše. To je veto. In grejo na ulico brez mask, to se bojo okužili. Ne, no, sej to, sem hotel vprašati. Ja, eno je zdaj pač moralna razsodnost, ok, ampak drugo je pa zakon. Zdaj, Lucija, pač zbiranje je prepovedano, demonstracije so bile kljub zbiranju. Veliko ljudi, ki pač je bilo nezadovoljno s temi demonstracijami, eni so se bali, da bo zaradi tega se zdaj virus razširil, pa bo njihovo zdravje trpelo. Veliko jih je tudi po družabnih omrežjih pozivali, da bi morala policija bolj ostro odreagirati na te proteste. Se je pa ena zanimiva debata tudi na Twitterju razvila med notranjim ministrom Alešem Hojsom, pa pač bivšo informacijsko pooblaščenko, zdaj odvetnico Natašo Pirc-Musar. Namreč Pirčeva je očitala Hojsu, da on ne more po Twitteru ukazovati policajem za nazaj, za kakšno kaznivo dejanje naj pač ovadijo te, ki so sodelovali na protestih. Kaj je zdaj tle fokus zgodbe, Lucija? Morala ali zakon? Lej, prva stvar je, da je Nataša Pirc-Musar res moja kolegica, ampak mislim, da je tukaj udarila mimo. Odlok o prepovedi združevanja, ali kako se že imenuje, je združevanje opredelil kot prekršek. Torej ne kot kaznivo dejanje. In tudi, če je Hojs govoril o kaznivem dejanju, pa če je Pirčeva govorila o kaznivem dejanju... Ne, se to mu je ona učitela, da on ne loči med prekrškom pa med kaznivim dejanjem. To veliko pravnikov ne loči to. In da pri prekršku on ne more pač policiji ukazovati, koga naj kaznuje. No, to je, mislim, takole je. Minister za notranje zadeve ni policijski minister, ampak ima policija svojega direktorja. Ne? Tako da minister za notranje zadeve pač podpira, če ima kakšne predloge, da se kaj spremeni, to predlaga vlade in potem vlada sprejme spremembo zakona in gre tako zadeva naprej. Ampak problem, ali je prekršek, ali je kaznivo dejanje, pravzaprav resen problem. S tem problemom se pravniki doskrat srečujemo, k sreči Evropsko sodišče in tudi potem naše Vrhovno sodišče zadeve rahlo razpucali. Ostal je edino dvojno kaznovanje za davčno utajo pa še nekaj podobnega. Ne? Tukaj te radi udarijo dvakrat. Ostalo pa ne. Tako da, če je v odloku, je to prekršek in lahko preganjaš samo za prekršek in to je, mislim, da sanitarna inšpekcija za to odgovorna. Mislim pa, da jaz sem spet samo te fotografije videla. Videla sem tudi, kako se da fotografirati iz različnih kotov, da zgledajo ljudje, da so čisto skupaj, pa so v resnici narazen. Tako da sama fotografija pravzaprav ne pove kaj dosti. Ne? Mi ne moramo oceniti, ali je bil razdalja za en meter pa pol med njimi ali dva metra, da so pa oni šli vlado vršt, lepo prosim, to se mi zdi pa še bolj smešno, kot da jo je Šiško šel ne, vršt s tistimi dečki tam po gozdu. Ljudje so šli, dečki. Ljudje so šli pač s kolesi ven, zato ker so se čutili, bom rekla, prvič zaprti in če si zaprt v karanteni, ti je dolgčas, ne? To je jasno. Če si zaprt še v majhen prostor, torej da nimaš neke hiše, nekega vrta in to naprej, si želiš gibanja. Da pa to združiš z nekimi protesti proti vladi oziroma ukrepi vlade, je pa pač nek razlog, ki ga rabiš. Jaz bi rekel, da je to pobalinsko ravnanje, čeprav samo pobalinsko ravnanje že malo pameti implicira samo po sebi. Tako da bi rekel, da je to otročje bilo. Ne? To je bilo otročje in edino tukaj jaz
rečem Hojsu, da je imel prav, za razliko od takrat v Mariboru, ko bi mogla policija sorazmerno vrniti, a ne, kar je dobila v glavo, bi mogla to sorazmerno... To govoriš o protestih proti Kanglerju, ne, Mariborska staja. Tako ampak, je. Zdaj, tole bi jo rad vprašal. Ne. Recimo, gledamo po Evropi, ko so nezakonite demonstracije, policija ostro reagira, pa je solzivc, pa so pretepi, pa tako naprej. Zdaj, zakaj po vajnem mnenju so nekateri pozivali, da bi morala tudi pri nas policija tako odreagirati in kaj bi se zgodil, če bi tako odreagirala? Predstavljaš, ti gledamo, mi gledamo Francijo. Mi gledamo, kako francoska policija pretepa Francoze. Gledamo, ja, kako španska policija pretepa Katalonce. Mislim, mene je tega groza. Hkrati imamo pa mejo in ilegalne migrante, ki bi jih lahko obrnili in vrnili preko, a ne? Pa ljudje se nič ne zgražajo, da tam ne izvajajo, koga inflagranti dobi pri storitvi kaznivega dejanja, da ne zganjajo nasilja oziroma da ne ukrepajo bolj resno. Ne bom govorila o nasilju, ker ni fajn slišati to, ampak bi radi, da tepajo sodržavljane. Mislim, zame je bila ta zadeva resnično grozljiva, da tako da smo leta 45, ko so streljali sodržavljane, ne, torej sovražnike svoje, ideološke sovražnike, čeprav so isto, torej brat moril brata. Vemo tudi za zgodbo narodnega heroja, ki je organiziral Lušen kar svojo družinsko sodišče in likvidiral brata. Torej, da je to v narodu, ta želja, da bi jih policija tepla zaradi nekega političnega ali pa neke negajivosti ali pa neke čist preproste neumnosti, ne, se mi zdi res grozen in jaz bi res želela izkoristiti to vdajo, da dajmo se nekaj zavedati. Ko začne policija pretepati vašega nesomišljenika, potem je samo vprašanje časa, ki bo padal tudi po vas. Ja. Sej to vemo, ne. Torej, policiji teh predpisov nikoli ne smemo dati, ne. Mislim, Roman, dovoljen. Kaj je to zdaj? Kakšne vrste sadizem je to zdaj? To sadizmom proti sadizmu ali kako drugače? Sadizem, verjetno. Zdaj, tole ne, Lucija, to ni otročjost, ne. To je nespoštovanje političnega bontona ali politične kulture. Ne, treba je vedeti, ne, da Janez Janša ni prišel na oblast z državnim udarom. On je po legitimni poti, ja, po protokolu prišel na oblast, potem, ki je rep med noge Šarec dal. Ne. Sestavil je legitimno vlado. Počivalšek Pivčeva sta šla v vlado. In zdaj imamo novo vlado. In moralno razsoden človek s politično kultiviranostjo v sebi bo dal glavo dol in v teh koronačasih, to zdaj niso kar protesti, ko imajo rumene jopiče tam v Franciji. Zdaj je situacija, mislim, enkrat na 1000 let ali pa na 200 let. Zdaj smo imeli špansko gripo. Sem takrat folk ni bil tako ščajman oziroma stroka ni bila tako močna. Zdaj imamo stroko, ki je diktirala vladi, kako naj ukrepa. Vlada je spoštovala tisti razsodni del stroke, ki je mainstream bil v celi Evropi. In tukaj, na tej točki, Janši ne moramo očitati. Niti Počivalšku. Ne? Se ne zdaj, pogovarjava se o Janši, pogovarjava se o teh... Demonstranti imajo v nezavednem zamero do desne vlade. Oni bojo nekateri od teh ob privilegije, ne, ne paše jim, da je desna vlada, desno-sredinska vlada na oblasti in oni protestirajo proti vladi v popolnoma napačnem trenutku. Ko Roman, se vlada muči, da bi narod zaščitila pred koronakrizo. Romana, ti misliš, če bi bila leva vlada, da ne bi bilo demonstracij? Ne bi bilo demonstracij, ukrepi bi bili pa sčasoma isti. Isti ukrepi. Ampak teh kolesarjev ne bi bilo. Ja, kolesarji ne bi demonstrirali, bi kdo drug demonstriral? Ne, ker desni. Ne. Desno volilno telo je pa na tej točki bolj kultivirano, ker levica je zaznamovana z anarhizmom. Levi anarhisti, desničari imajo desne nacionaliste, te pa skrbijo begunci. Ne? Tako da je dva ekstrema, levi ekstremisti so brez nadjaza, brez moralne razsodnosti, to učijo z vsemi topovi pod nekom, ki ni levi. Romana, nisi opazil, da so oni demonstrirali 27. aprila, če se ne motim, in 1. maja. Torej, da niso oni tega povezovali ne s korona ukrepi, ne z vlado Janeza Janše, ampak s tvojimi partizani in komunisti iz leta 41. Na manifestni ravni so oni izpostavljali ukrepe, da so krivi, ne, zdaj daj tisti video, ki ga imaš. Ne, vemo, da virusa ni,
Vemo, kam pa staco bili. No, dajmo si to pogledati. No, to je ena izmed sodelujočih na protestu. To je bil sicer stoječi protest, na katerem je nastopil tudi pojoči major Ladislav Troha, ampak dajmo si pogledati. Ena sodelujočih na tem protestu. Daj pokaž, če imaš to. Evo, imam. Ne, ne, to, video, video. Ne, to je un video. Se bo, evo. Evo, hočem 5G. Z virusom, ki ga ni, vemo, kam pa staco moli. Nismo slepi, gledamo, kaj nam delajo. Hočem 5G, hočem nas čeperi. Hočejo 5G z virusom, ki ga ni, vemo, kam pa staco moli, nismo slepi, gledamo, kaj nam delajo, hočejo 5G, hočejo nas čipirati. Evo, zdaj ta gospa pravi, da virusa ni in pa, da nas hoče čipirati. Pravi, ona po moje ne protestira proti... Pa ta je pozabila tableta vzeti. Ja. Lesi Lukašenko je tudi rekel, da ne vidi virusa. Ne? Mislim... hočem reči, tisti... Ja, ne, različni so seveda ti pristopi. Tak, v kjer ga pravi Roman, je pač seveda prevladojoč, skoraj vsi ga imajo, Švedi imajo recimo drugačnega, ampak to me res zanima, no, se pravi, a so protesti proti Janši zaradi Janše, ali so zaradi virusa pa zaradi ukrepov? Jaz mislim, da so zaradi dolgega časa. Ne? Čak, Lucija, no. Pa v nezavednem obstaja bes do Janše. Ne? Ti kolisari bi Janšo ne v žlici vode, v vilci vode, ga bi utopil pa napičil. Le, nobenega nasilja ni bilo. Tisto čaki, v Mariboru, če ti gledaš... Pa imajo policaje tam. Policaje morajo zaščititi red in disciplino. Zadnje, kar si država v tem trenutku sme dovoliti, da se te, ki nekdo tam je pa okužen, da se tam med sabo začnejo nen družiti, razpustijo ko ena drhala anarhistična. To pravna država s policijskim aparatom ne sme dovoliti. Policija bi mogla biti na meji. To je prva stvar, Roman. Zakaj Romana. Recimo, mogla vojska biti. Roman, tole me zanima, no? Ko je bila tiste tako imenovane Mariborske vstaje, ne? Proti Kanglerju, radarji, pa to poznamo tu zgodbo. Takrat so letele molotovke, pač tele granitne kocke, vse, veliko policistov je bilo poškodovanih, zažgali so praktično tale pač mestno hišo Mariborsko. Zakaj je tam recimo bilo nasilje, zdaj ga pa ni bilo, po tvoje? Zato, ker strani demonstrantov. Desen človek. Proti njem so anarhisti, ki so brez nadja za brez moralne razsodnosti. Ja, ampak če so isti anarhisti takrat demonstrirali, pa zdaj, zakaj je takrat bilo nasilje, zdaj ga pa ni bilo? Ma zdaj se še malo bojijo. Korona krize. Ojej, bom okužen, ne? Ker malo jih pa tle skrbi, ne? Gremo tja, kje pa virus, o, ko pa zdaj, prišel domov v kužu staro mamo pa detka, ne? Ni virusa, ne? Ona je rekla, da ni virusa, Mak, da ve kam. Tole, no. Vsak pacijent ne more 5 minut časa dobiti, da tam take nebuloze govori, pa troha. Poje tam pacijentov. Roman, le ti jim praviš pacijenti, ne? Ti mora neki, jaz se lahko s tabo strinjam, da so pacijenti, čeprav osebno razumem ljudi, da so v lepem vremenu enostavno si želeli iti ven. Da so to združili z nečim, kar se jim je zdel, ne vem, politično oportuno, se lahko tudi strinjava. Da bi pa naredili s kolesi državni udar, mislim, ta se mi zdi pa res hudolovska, to je pa še hujš kot airsoft puške. No. Ne bojo državni udar naredili, ampak lej, nekdo, ki ima pamet, reče, tole ni prav. In tisti, ki ima pamet, je Bojana Beović pa Milan Krek. Ta dva sta kompetentna, da se za glavo držita. Kaj stroka ni tako enotna, kar se njih dveh tiče? Mar, jaz sem razložil, zakaj stroka ni enotna. Zato, ker ena stroka, en riči kafel, ne, on je politično involviran. On je fan LMŠ-ja. On je kontaminiran in on ne more biti stroka. On je, ima zelo dobra predavanja, meni so razlagali zdravniki, ki so starejši, da hodijo z veseljem na njegova predavanja, da je izjemen strokovnjak. Kjera predavanja v parfumih? Ker ne, on pa parfume zbira. Ne, čakaj, bodva resna. Ne, mislim, lej, pustva, mislim, jaz vsak ima neke Ma ne more biti, če se zdravljam ukvarja, ne more parfume zbirati, no. Ampak človek je strokoven in predava in dejansko ogromno zdravnikov ceni njegovo znanje. Lej, sem tukaj, da smo fair, Roma, lej. Zbral ga je profesor Noč, pa nočem se zdaj to odvajo debato vajno mešavati, kar nadaljujta. Samo vesel ga je javno pohvalil, ne, zdravnik ga poznamo in Igor Muževič, predsednik sindikata družinskih zdravnikov, ga je javno pohvalil. Vsi trije so rekli, da je odličen zdravnik. Jaz nič ne rečem, da je politično motiviran, ampak pravijo, da je odličen zdravnik. Zdaj, jaz pač težko
lahko pa rečem kot laik, da ni odličen zdravnik. Lahko je pa politično motiviran. Zdaj pa vidva nadaljujem. In če je politično motiviran, ne more biti komentator, ko je treba enega Počivavška napičiti, je on ten zato, ampak, da ga napiči, ne da brani stroko. Bojana Beović je pa recimo pač večkrat kandidirala za SDS na prejšnjih volitvah, a ona pa je tudi politično motivirana. Lej, ko boš pa za kreka rekel? Ne, nič ne rečem, sam sprašujem te, ali je potem ta tvoj argument, a veš, ko mi začnemo odkole ljudi, enega pa po enega, ne, pa so vsi politično motivirani. Se pravi, a ni mogoče, da Bojana Beović pa recimo zagovarja ukrepe vlade Janeza Janša, zato ker je pač Janez Janša blizu? Lej. Pa to ne pomeni, da ni strokovnjakinja, da se razumemo, ne? Se ne moramo iti po tem, pač, da noben ni strokovnjak, a veš. Pa recimo žena od predsednika vlade je tudi zdravnica, zaradi tega zdaj ni strokovnjakinja, ni zdravnica, ki je žena od Janša, kako? Lej, v tej logiki ne pridemo dalj. Določeno distanco morajo zauzeti tisti, ki so politično kontaminirani. Pejmo mi v Lombardijo ali pa v Španijo, pa tam neke neodvisne strokovnjake vprašajo, kaj si mislijo o kolesarjenju. Pa vam bojo servirali, kaj si mislijo. Roman, različno govorijo. Sam pri nas govorijo. Ni bilo Lombardije, Roman. A je zato so šli ljudje ven, so se upali ven, zato ker pri nas ni bilo Lombardije. Zato, ker ne morejo tolerirati neugodja, ki ga karantena nosi sabo. Na živce igre, ki so tam zaprti. No. Ampak to no, si ni Janša smislil, to je stroka diktirala. Jaz sem mislil, da je to Lucija rekla prele. Ja, oni mi se morava nekaj ločiti. Jaz sem človek, ki je demokrat po svojih, kako bi rekla, prepričanju. In se mi zdi, da ne moreš ti ljudem prepovedati, da grejo ven. Tudi, če bi bila resna zadeva, kar se pa ni bilo dokazano, ne moreš ti reči, da je tvoj sosed na biciklu, ki je en meter stran ali pa meter pa pol ali pa malo manj, ne vem, da je okužen. Tudi on ne more reči, ker... Samo zakaj, Lucija, pa mi nismo šli ven, noben mu ni bilo všeč, da smo je. Bili 7 tednov zaprti. Če se vsi držimo, ampak, se bomo recimo, vsi držali teh ukrepov. Bodmo, ven, bomo kolo, pošteni. Tudi Roman ni šel ven s kolesom, pa rekel, Janša nas je rešil, recimo, ne? Pa eni, bi lahko šel, pa ni šel, pa, zakaj ne? Na sliki je pa bil, Tiste montaže, Ampak nekaj moramo se zavedati. Zdaj, ne glede na to, imamo različne standarde. Ne? Okay. Torej, hočem reči, bivanske standarde. Nekateri živijo v večjih stanovanjih, v stanovanjskih hišah, drugi živijo v enosobnem, dvosobnem stanovanju. Predstavlji si očeta, imamo dva otroka v nekem eno ali eno in posobnem stanovanju. Ljudje so na koncu živci. To je kot zapor. Ne? In zakaj ljudi zapirajo? Ne zato, da krim je lušto v zaporih. Ampak da so bili taki, Lucija, tam? Ali so bili kakšni drugačni? A to so bili politični motiviranci. Ja, ne vem, te ljudje mi niso sicer delovali bogati, a ne? Ker ta gospa, ki je rekla, da ni virusa, ni bila videti zdaj... No, ampak ti, ki so organizirali, recimo, protest, a ja, ne? Te so pa seveda, recimo, vemo, koristoljubni, ne? Danes je nov dan, ne vem, kje bom jutri spal. To verjetno niso te, ne? Ne, se veš, da to so pa tisti, ki v zadi stojijo, ovce pošljajo naprej, a ne? Sami pa potem pobirajo tiste denarje kot nevladne organizacije. No, ampak se pa vsi trije strinjamo, da je fajn, da policija ni pač z nasiljem odreagirala, ker bi to sam še poslabšal situacijo, ali ne? Upam, da nikoli Roman. Ne bo policija nad lastnim narodom odreagirala z nasiljem. A bi morala policija razgnati te zdaj sozivcev, jih prebutati? Seveda tako. Ne. Ampak čem povedati, ne? Ja, povej. Nikoli nismo bili v teh takih kriznih časih. Nikoli nismo imeli generalke, sem že trikrat povedal. Mm-hmm. Ne? Vsi smo zmedeni. Ampak če se držimo enih ukrepov, ki jih sprejme foter pa podpiše, ne, foter te države v tem trenutku je Janša. In če si moralno razsoden, se boš držal tistih ukrepov, ki jih vlada predpiše. In ukrepi držijo za vse. In če si jaz lahko not, bojo 2 meseca potrpeli tudi tisti, ki ne marajo Janše. Mhm. Ker je to dobro za njih. In te razsodne moči ta drhaj tam ni imela. To ni moralno prav, to ni razsodno. Jaz Roman, se lahko strinjam, da ni razumno. Sam sekundo, Lucija, če dovoliš, nekaj bi še Romana vprašal. Roman, kaj pa tele, ki so veslali? Te si videl, ki so veslali? Imamo tudi ene, ki so veslali. Po slovenskih rekah v skrbi za okolje. V redu. Evo. Provocirajo. Lej, po moje tlele ni nobenega desničarja. Ne? To provocirajo levičari, ker jim ne paša Janševa vlada. Ti kaj pa tale del me zanima, lej, kaj pravijo. Ne? V znak protesta zoper vlado, ki v hitre koronske spremembe zakonodaje podtika lažje uničevanje okolja. Uh-huh. A je kaj na tem? A moramo gledati vladi pod prste, Roman, v tem času, ali moramo sam reči, ne, Janša je foter države, kar on reče je zakon, vse ostalo pustimo primer. Kako je zdaj s tem? Moramo biti lojalni vsaj še en mesec tej vladi.
Ukrepi se bodo, so se že zrahljali. To in se strinjam s tabo in te razumem, ampak Daj. Če pa se vmes, recimo, ne rečem, da se je, ampak če se vmes spremeni zakon, ki pomeni nižje okoljske standarde, bo veljal tudi po ukrepih, kaj pa pol? Pa zdaj smo vsi knockdownu, lej, ne bomo časa, da spreminjati zakone, ampak zdaj se borimo za življenje in smrt, ne, in bili so te časi, zdaj smo sta hudga ven, zdaj bo potrebna, ne če Počivalška napič še enkrat, on mora pa zdaj gospodarske ukrepe take sprejeti, da ne bodo ljudje umirali od lakote, da ne bodo ležaci, da bodo lahko normalno živeli, to ne dela Počivalšek, ne da sadisti, zdaj z Eriko Žnidaršič na čelu, pa celim RTV-jem, napiče tega reveža Počivalška, ki je ravnal tako, ko se mora ravnati. Kršil tri zakone, zato da je reševal narod. In Sloveniji se je zmešalo, če se postavlja na stran Galeta, pa RTV-ja na mesto na stran Počivalška. Mislim, zdaj pa treba bob reči. Če noben ne bobom jaz rekel, pa sem levičar. Poslušaj, a si ti prebral drugi protikoronske te ukrepe? Gre za spremembo gradbene zakonodaje. Kaj ima za Boga svetega to s koronavirusom? To mi razloži. Sprostitev gradbene zakonodaje nima s koronavirusom nikakršne veze, bo pa onesnažila državo in jo še naredila gršo, kot jo že zdaj delajo gradbeniki, v podkrinko neki zakonodaje, ki se zdaj na hitro sprejema. Jaz sem se odmaknila, sem šla v karanteno, sem se odklopila, sem spoštovala bolj kot vsi državljani te ukrepe, sem se pozdravila celo, tako da se tako dobro nikoli nisem počutila, ampak še enkrat ti hočem reči, ta strah, ki je, da se bo pod krinko te koronavirusov, je še kako utemeljen. Ravno recimo, konkretno sem jaz pač opazila te gradbene predpise in to z nekimi floskulami, kako je to izhod iz ne vem česa in to hiter izhod, ampak sproščanje gradbene zakonodaje pomeni nasilje nad okoljem, ki se ga ne da tako hitro popraviti. Pa le, mimo parlament, pa imamo opozicijo, pa oni se naj tam pobijajo med sabo okrog enega nepomembnega okoljskega dovoljenja. Zdaj imamo korona krizo, mi zdaj debatiramo o korona krizi. Ne, mi debatiramo o onih 200 tih ljudeh, ki so bili na biciklih in iz tega ti delaš teater. Delam teater, to je tema. Jaz bi tematiziral druge stvari, ki bodo sledile. Dobro, ne delaš teatra, ampak se razburjaš. Teh 200 ljudi prvič ni šlo tja za to, da bi se nalezlo, niti da bi koga okužilo, ne brž, predpostavljam. Lajšalo si je dušo. Zdaj ni čas, da si človek lajša dušo, ampak mora biti doma zaprt. Dokler imam korona krizo in dokler stroka medicinska diktira take ukrepe, morajo taki ukrepi držati. Amen. Nimamo zdaj kaj pa če pa bi mi išli ven. Ne. Zdaj pa poslušaj, Roman, kaj praviš na sprejem odloka, da lahko pride avstrijski državljan v Slovenijo, če ima nujne ukrepe, nujne upravke in se vrne, torej brez karantene 14-dnevne, ne? Če pa nima nujnih upravkov, ima pa 14-dnevno karanteno. Zdaj mi eden ne razloži logiko takega predpisa. Lej, pa ti si bila možnost, da bi šla za poslanko, ne vem, zdaj ne, nisem si ješ nikoli želela v življenju biti poslan, zato ker nisem... Če si kandidirala. Iz čist drugih, zato da bi dala nekaj... Lej, ti postavljaš vprašanje, ki jih je treba poslancem postaviti. Poslanci ne, jaz ti hočem reči, da je treba ves čas ti moraš nekaj vedeti. Kot intelektualci, tvoja sveta dožnost, da ves čas vladi postavljaš ogledalo, ne opoziciji, vladi, ker je vlada tista, ki odloča. In ti jih moraš kontrolirati in ti moraš upozarjati na njihove napake, ker te kolesari ne bojo, a ne? Obljubim zdaj z tega mesta, da se bomo še enkrat dobili v tej sestavi, najmanj enkrat in bomo nadaljevali tudi debato, ampak danes nam je žal časa zmanjkal, tako da Lucija Šikovec Ušaj, magister Roman Budep, najlepša hvala za vanje današnje komentarje v vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil o protestih 434. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali Šiškova Varda med epidemijo. Naš gost bo Andrej Šiško. Predvsem pa ne pozabite, vsi moramo trpeti, preden pridemo do jame.